Pokač v Halozah že v rano jutro glasno najavlja, da prihajajo koranti, orači s plugom, ki bodo zaorali po vsakem dvorišču magično brazo, kar za vse sreče. Haloški koranti so ohranili starinske poteze, prave rogove in ušesa, maska iz kož domačih zajcev, nosijo le na robe obrjene s kožuhom podložene sukne in imajo obute navadne gumijaste škorne. Za zvonce jim služijo celo konzerve in kovinski lonci. Vse je bolj revno. Maskira se tudi več otrok. Plug vlečeta le dva konjiča, ki imata klobuke ukrašene s papirnatimi rožami in trakovi. Vodi jih korant, spremlja še pobirač, ki v nove brazde seje repno seme in pobira darove. Koranti obišejo vse hiše raztresene po strmih haloških gričih. Ljudje jih z veseljem sprejemajo. Tudi na Ptujskem polju Pokač najavlja orače. Tu so to, po pravilu, le odrasli fantje. Tu po trije pari koničev vlečejo mali plug. Oblečeni so boljše stare noše, bele srajce in izvezane lajbiče. Obraze jim zakrivajo pisane žameteste rute, obuti pa so usnjene škorne. Tudi tu pobirač ali mastnjak, veliki ceker, pobira darove. Koranti, ki spremljajo orače, pa nosijo bogato fantastično masko z lesenimi rogovi, ovčjo kožo in pisanimi trakovi. Odeti so prav drage ovčje kožuhe, okrog pasu imajo težke zvonce. Tu je vse bolj bogato, toda tudi tu si ljudje želijo, da jim koranti zaorjejo varovalno brazdo in so veseli, da jih lahko tudi postrežejo. Če koranta ni k hiši, je to lahko velika zamera. Oh,